Se pravi, to je bilo mišljeno kot neko uvodno predavanje, in jaz sem poskušal zaradi tega zaobjeti nekak glavne koncepte, s katerimi se srečujemo. Kot je bilo že rečeno, jaz prihajam z fakultete za elektrotehniko, konkretno iz laboratorija za telekomunikacije, ker se tudi ukvarjamo s tem področjem. In danes bi si pogledali nekak glavne tehnološke trende, ki so nas v bistvu pripeljali do stanja, v katerem smo danes. Potem pa še nekaj netehnoloških dejavnikov, ki so prav tako bistvenega pomena za kibernetsko varnost. Mal bomo to podprli z raznimi primeri in na koncu se bomo vprašali, kaj je v bistvu sploh možna rešitev za naprej, da se iz te zagate ven izkopljemo. Čist na koncu pa še imam tri slide kot shameless plug na temo tega, s čim se mi konkretno ukvarjamo. Konkretno opazovanje napadalcev, tako da bom tudi to na hitro preletel. Zdaj, danes planiramo eno urco približno, mogoče kakšno minuto več, ampak če se vam mudi, pa če imate samo 5 minut, bi vam jaz že kar na začetku naredil en tak executive summary, v katerem bistvene zadeve v bistvu lahko povzamem. Ne? In to je, da je varnost, računalniška varnost, kibernetska varnost, je neverjetno težka zadeva. In ne moramo zares reči, da smo jo kdaj dosegli. Ne? Tako da tudi vi bodite skeptični, če vam kdorkoli reče, da ima sistem, ki je neprebojen in totalno varen, morate to vedno vzeti s majčkim rezerve. Pomembna zadeva je, da je varnost sama v bistvu proces. Se pravi, to ni neko končno stanje, kamor prideš in potem si varen forever, ampak to je non-stop oboroževalna tekma. Non-stop tekmuješ z napadalci in z naslednjo generacijo exploitov in vsaka je boljša in vsaka je še bolj fascinantna. Tako da tukaj tega ni nikoli konc. In v to je treba nenehno vlagati napor in tudi svoj denar v končni fazi. Pa cel kup enih razlogov, zakaj, kaj nam otežuje varovanje sistemov in ena zadeva je to, da smo ljudje leni, ne? Ker pomeni, da se nam ne da skrbeti niti za higieno in osnovne dobre prakse, da se radi gremo rusko ruleto, ne? To bomo pogledali mečkan podrobnež pod imenom normalizacija deviacij. In pa to, ne, da je precej težje ščititi sistem, kot pa napadati sistem. Zdaj, ena pomembna zadeva je pa, da so sistemi danes zelo, zelo kompleksni. In ta kompleksnost se nažalost samo še povečuje. In tukaj nam to ne bo čist nič pomagalo. To nam bo v resnici še dodatno povzročilo hude preglavice. In bottom line je, da nič ni zares varno, če se nekdo spravi prav na vas. Se pravi, če ima napadalec dovolj neke motivacije, dovolj sredstev, znanje itak lahko dobi danes na internetu, prebere vse, kar hočete. Se pravi, to je nekak povzetek celotnega predavanja, tako da hvala lepa za pozornost, da ste bili z nami. Zdaj pa, če ima kdo še ekstra, kaj več časa, bi se pa jaz mečken bi previl film nazaj, pa bi se vrnili malo v zgodovino, pa pogledali, kaj se je pravzaprav nam zgodilo v zadnjih 20 letih, da se moramo o tem pogovarjati. In če previjete film 20 let nazaj, mogoče mečken več, ampak tam 20 let nazaj bi še tole veljalo, je večina sodobne tehnologije zgledala tako, da smo imeli analogne naprave, sisteme, ki so bili mogoče tudi digitalni, seveda vmes, ampak sestavljeni pretežno iz hardvera. In mogoče je bila kje v sistemu dodatna še kakšna pamet in pamet, takrat nismo zares govorili o umetni inteligenci, čeprav ta pojem je tudi star 50 let, ampak pamet v takih sistemih, pogledajte tukaj, kako izgleda telefonski sistem spodaj desno. Dejansko so ljudje pretikali žice. Se pravi, sistemi so bili sestavljeni iz hardvera in ljudi. Zdaj, veste, da danes temu ni več tako. Veste, da imamo danes, da se je vse premaknilo na računalnike.
in računalniki poganjajo softver. Tako da vaš telefonček v žepu, ki ga imate, je samo še zelo, zelo zmogljiv ARM računalnik, na katerem teče nek softver. V resnici niti ne vemo, kaj ta softver vse počne, ker je zaprt v mnogih primerih. Tukaj vidite Raspberry Pi, to zadevo sigurno poznate. To je računalnik, ki stane 40 evrov in za kakršnega bi se stepli 20 let nazaj, če bi vam ga nekdo ponudil. Po specifikacijah, govorim vsaj. In tole na desni strani, ne vem, kdo to že opazil, to je bil en produkt, ki ga je Amazon prodajal, temu se je reklo Amazon Dash Button, gumb v resnici, ki ga prilepite na pralni stroj, v tem primeru je to za persil, pač naročanje persila, vi to prilepite na pralni stroj, ko vam zmanjka praška, pritisnete gumb in ta zadeva se preko Wi-Fi-ja poveže na Amazonove serverje in naroči en dodaten prašek za vas. Cena tega knofa je bila $5. In še celo to, tukaj notra, če vam je baterija crknila, ta baterija je bila prilotana gor. Se pravi, ko je baterija, ko ste izpraznili baterijo, ste cel računalnik vrgli v smeti. In če nismo zdaj v neki dobi računalnikov za enkratno uporabo, pol ne bomo nikoli. Že tale Raspberry Pi, za 40 evrov, to je cena enega malo boljšega kosila, dobite računalnik in če 40 evrov lahko pogrešate, zdaj lahko ta računalnik nekje pozabite v narekovajih in ste dobili špijona. Dobili ste vohuna, dobili ste zadevo, ki vam pošilja slikce, ki vam pošilja video domov. Se pravi, v tej točki bomo res imeli težave. No in če pogledamo kontrast, kaj smo imeli prej, smo rekli fizično infrastrukturo in človeški faktor, samo to se je dal pohekat. Danes seveda veste, da se tlele vmes odprl prepad in imamo eno gromozansko, celo novo področje, grožen, ki jim rečemo elektronske grožnje. No in kibernetska varnost je prav to, kako ščititi sisteme in omrežja pred temi novimi elektronskimi napadi. Tako da jaz bi se zdaj mečkan sprehodil čez problematične tehnologije in trende, ki so nas v bistvu v teh 20 letih pripeljali iz prejšnjega zadovoljivega in varnega stanja v tole, kar imamo danes. In seveda, ena zadeva, ki bi lahko rekla, da se je zaključila že, je internet. Internetna revolucija. Če smo imeli leta 2000 relativno redke računalnike, ki so bili non-stop prižgani in vedno online, potem veste, da danes v bistvu je čisto vsak računalnik tak. Danes veste, da je vsak gadget je non-stop na Wi-Fi-ju ali mobilnem omrežju celo in non-stop nekaj pošilja in telefonira in non-stop nekaj počne. Tudi ko vi spite, 24 ur na dan vas lahko kompromitira in vam nekaj odpira vrata na stežaj. Lahko bi rekli, da se to že leta 2015 je bila to že norma. Da smo vsi imeli v žepu en tak računalnik in v bistvu napoved za naprej je še hujša. Napoved za naprej je, da si verjetno čez manj kot 10 let ne moramo niti več predstavljati, da bomo kakšno napravo vklopili na elektriko, pa da jo ne bomo istočasno še povezali v internet. Zdaj, ali bo bodi se imela še ethernet kabel, ali pa bo to brezžična tehnologija, ker je veliko bolj verjetno. Ampak dejansko smo že napolno zakorakali v to dobo in to ni nič dobrega. Zdaj, internet seveda veste, da je super in mi se zaradi interneta lahko zdaj sploh poslušamo in opravljamo posel in izobraževanje. Ampak nažalost je internet stara tehnologija, razvita 50 let nazaj v čisto drugačnih časih, ko si nobeden ni mogel niti predstavljati, da se bo pojavil tudi kriminal, kibernetski kriminal. In posledično seveda v same temelje ni prav veliko varnosti vgrajene. Vsa varnost, ki jo na internetu imamo danes,
je bila na nek način našraufana gor na karoserijo, ni pa nikjer tega v temeljih. Tako, to je huge problem in še vedno lahko različne države, recimo state actori, lahko še vedno preusmerjajo celoten omrežni promet za cel svet, če se zatipka nek admin, preusmerijo cel promet čez neko, ne vem, čez eno državo. In preden to ostali ugotovijo, je že minilo par ur. Se pravi, zelo problematična zadeva. In to, kar v bistvu, s čimer se hvalimo, ne, sploh v naših vodah, v naših IKT študijih in na teh fakultetah, internet je res zmanjšal svet. Dobesedno je naredil vas. Zdaj, kaj je definicija vasi? Ne? Definicija vasi je nažalost tudi to, da lahko sosed pride in vas na gobac udar. Ne? In zdaj se je zgodilo to, da lahko kdorkoli iz kjerkoli pride v stotih milisekundah, lahko Kitajc pride ali pa Rus, ruski heker, direktno pred vaša vrata. Zdaj, tukaj je en finski raziskovalec Mikko Hipponen, vam njegov citat spodaj, da je internet, tako kot če bi v fizičnem svetu, vsem zločincem sponzoriral brezplačne letalske karte. Da lahko greste kamorkoli ropat, kadar se vam zljubi. Ne? Zdaj, ena zadeva, ki jo sigurno tudi ste že vsaj slišali ali pa jo dobro poznate, je računalništvo v oblaku. Ne? Zdaj, zakaj jo izpostavljam tukaj? Zato, ker je prinesla en problem, čist drugačen. To je pa problem upravljanja in nadzora. Namreč, če je bilo treba računalnik kupiti in ste ga imeli doma in vam je skos ropotov, ste vsaj mečkom blizko tičkom očesa pozorni, kaj počne, pa kako se obnaša, pa koliko elektrike vam kuri. Zdaj, ko je to virtualen imič nekje, ki laufa ali pa celo samo kontejner, je trivialno tako zadevo zalaufati in pozabiti na njo. Ker pomeni, da ste nekje si naredili luknjo v vašem življenju. Nekje je en problem, ena stvar, ki samo čaka, da se bo pojavil, da se bojo zvezde poravnale, pa da jo bo nekdo najdu in exploitov in udaril gor. In mogoče še najslabši in največji od vseh problemov je pa internet stvari. In danes v resnici smo že krepko zakorakali v to dobo, ko vse postaja računalnik. Tako da, če greste zdaj v ne vem, Merkur ali pa Mercator ali pa kamorkoli, boste videli, že lahko kupite pametni hladilnik, pametno žarnico, že v Hoferju lahko kupite. Pametne termostate, pametne termometre, kamere, ključavnice, pa da ne omenjamo osebnih pomočnikov, pametnih avtov in vse možne celo kritične infrastrukture, ki se na IoT-ju pojavlja. In seveda, če je vse računalnik, potem kar naenkrat ta računalniška varnost, kibernetska varnost, postane varnost vsega. To je lep citat od Brusa Schneierja, enega od vodilnih cyber security researcherjev. In zares je to velik problem. Tako, tukaj imam en takle primerček, ne, ko smo o hladilniku govorili, kaj je ideja IoT hladilnika, pametnega hladilnika. Najpogostejše je to, da imate noter kamero in da lahko preko telefončka pogledate v hladilnik, kaj je, če imate še dovolj mleka. Ne? Super ideja. Fantastično. To nam bo olajšalo življenje za faktor tisočkrat, ne? Zagotovo. Ampak, a je kdo razmišljal, kako se tak telefonček zdaj poveže na hladilnik? Kako lahko pogledate, kaj je not? Tukaj bi bila ena možnost, recimo, da je to lokalno, da je to preko Bluetootha, ne? Ali pa, da ima tukaj gor celo hladilnik svoj access point, pa da zamenjate Wi-Fi, pa pogledate, se skonektate direktno na hladilnik, tako kot na kakšnega drona, in pogledate, kaj je not. Zdaj veste, da je to no-go, da je to slaba rešitev. Zakaj? Zato, ker to lahko počneš samo, če si doma na kauču, 2 metra stran od hladilnika, in takrat ne rabiš kamere v hladilniku. Dodana vrednost takega hladilnika bi bila kvečjemu,
če vi zdaj lahko iz službe pogledate, kaj je not. Ne? In seveda to pa ni več trivialno. Kako lahko iz službe pogledate? Treba se zavedati, ne, da je doma hladilnik na vašem Wi-Fi-ju in da je vaš telefonček v službi na drugem Wi-Fi-ju. In da ta Wi-Fi routerček je hkrati nadnaprava, ki ne spušča prometa noter. Kako zdaj lahko torej pridemo sem not? Ne moramo. Kako zdaj lahko pogledamo potem v hladilnik? V bistvu sam na en način eleganten. In ta način je, da vam proizvajalec ponudi nek relay, neko posredniško postajo po domače, nek strežnik, kamor se zdaj oba dva skonektata neodvisno in tam čez vi kukate noter na kamero. Ne? Zdaj, ne vem, kdo mim grede, ko se je tale strežnik pojavil, že začutil, da je to lahko problem. Ampak to je lahko problem. A veste, zakaj? Zato, ker proizvajalec, to pomeni, da proizvajalec lahko ves čas gleda v vse hladilnike. In še dodaten problem, kaj se zgodi, ko bo proizvajalec enkrat se odločil, da pa zdaj pa hladilniki, ta star model je pa itak že brez veze, to se nam pa ne da več podpirati, ne? Dajmo mi ta strežnik ugasniti. Ali pa celo, da gre proizvajalec v stečaj enostavno. Ta strežnik seveda izgine, hladilnik postane čez noč neumen. In kar naenkrat se ve, in ves čas se pa hladilnik, ki nič ne ve, še vedno poskuša konektati na neko domeno. In če nekdo drug čez 5 let kupi to domeno in postavi gor svoj server, bo kar naenkrat vse te zombi hladilnike pofočkal in jih začel gledati vanje. To so stvari, ki imajo razpolovno dobo tega problema v 10 letih lahko. Hladilnik je nekaj, kar vam bo 10 let doma živel. To ni nekaj, kar zamenjate vsakih 6 mesecev. Ne? Tako tukaj imamo probleme, za katere sploh še ne vemo, da so problemi. Zdaj, hladilnik se mogoče zdi taka banalna zgodba. Who cares? Ne? Kaj pa, če, pa kaj? Pa kaj, če nekdo gleda meni v hladilnik? Ne? Ampak, kako pa mislite, da pametni avti delajo? Tukaj imam 2 primera avtomobilov višjega ranga. Vsi pridejo že s servisom za odklepanje, zaklepanje avta preko aplikacije, za iskanje GPS koordinat, hupanje, prižiganje luči, take zadeve. Z gumbom v appu lahko vse to naredite. Čist nič drugačni kot tukaj. Namreč to pomeni, da lahko zdaj proizvajalec, če hoče, odklene celotno floto vseh svojih avtov. In če nekdo poheka ta strežnik, lahko to zdaj naredi heker. Zdaj recimo Tesla gre tukaj še korak naprej, pa vam kar API je ponudi za to isto stvar seveda. Ampak zadeva v resnici ni naš drugačna. Tukaj, če mislite, da je to samo hipotetično, potem pogledajte samo 5 let nazaj tale primer Jeepa, Jeep Cherokee je bil popolnoma nov model z vsem pametnim sistemom onboard in tem media centrom in vsemi možnimi aplikacijami in vsem tem. In seveda so ga v nekaj mesecih so ga zaradi ene banalne, trivialne napake, ki jo zdaj nimamo časa razlagati, so ga pohekali. In dobili nadzor nad vozilom do take mere, da vam je lahko napadalec, recimo na avtocesti, ugasnil motor. Brez vprašanja, brez nadzora, brez opozorila. Ali pa, da vam recimo vam ta zadeva, če imate parkiran avto, vam lahko sproži parkirni način in vam avto vozi po parkingu. Ne? Strašne zadeve v resnici. Ne? In če koga zanima, seveda to najdete tudi video na YouTube z vsemi podrobnimi opisi, kako je ta napad izgledal. Ampak bottom line tukaj je, da je Jeep kot proizvajalec mogel poklicati skoraj 1,5 milijona avtov na popravilo. Tako, tukaj je zelo na mestu spet en citat, dober, ki se še ni dobro usedel ljudem
In sicer, da bodo take neumne naprave, ne, IoT, ki jih danes štancamo, brez vsakega razmisleka, bodo tako kot je azbest. IKT azbest bo to. Zdaj, če je kdo kdaj kaj prebral o azbestu, potem verjeten veste, da je azbest, ko so ga izumeli, veljal za čudežno zadevo. To je bila sestavina, ki je bila lahka, zračna, ognjevarna, vse lastnosti je imel, kar se jih je dalo. Super duper, vse bi kar vse, zakaj ne delamo kar celih hiš iz azbesta. Seveda je trajal neki let, da smo pogruntali, da mogoče azbest pa le ni tako dober, da bi ga sploh hotel imeti v svoji hiši. No in seveda ena velika problematika, ki je tukaj pod vsem tem spodaj, je kompleksnost. Omenili smo že kompleksnost. Kompleksnost softvera je nekaj, kar nažalost samo narašča. To je čista entropija v bistvu. Samo še komplicira se in komplicira naprej. In zdaj, kako najlažje na to gledamo? Ena taka lepa primerjava. Recimo, če ste kdaj prebrali 400-stranski roman, potem lahko poračunamo, da je v takem romanu noter približno 20 tisoč vrstic teksta. Ne? In zdaj, če bi en kupček en meter takih romanov nabral, potem bi prišli približno do milijona vrstic teksta. Ne? Se pravi, en meter vsebuje približno milijon vrstic. Ok? No zdaj, če pomislite, ne, kaj pomeni, programeri pogosto merijo svojo kodo v vrsticah, ne, v številu vrstic, koliko je kompleksen program, koliko ima vrstic. Ne. Kaj pomeni taka vrstica? Zdaj, tukaj, seveda, koliko časa mislite, da rabite za en tak roman ali pa za meter romanov prebrati? Že to je lahko v bistvu celo življenje, na nek način, ne, če bi mečkem bolj počasen bravc bili. Ampak tukaj se treba zavedati, da programska koda niso romani. Programska koda je prej podobna matematičnemu učbeniku. A ste brali, kdaj matematičen učbenik? Seveda ste ga, ne? Že prvi stavek je po lemi številka 3 v učbeniku enem drugem, ne? Velja to in to in to. In vi morate še preden začnete brati učbenik, odpreti en drug učbenik. Matematiki so znani potem, da se radi sklicujejo, delajo reference, ne? In seveda so programeri prav tako znani potem. Vsak košček softvera ima noter non-stop neke reference, neke funkcije, klice funkcij, oddaljene, po možnosti si inkluda noter še cel kupenih knjižnic iz drugega softvera. Skratka, če bi vam jaz rekel, da morate en meter matematičnih učbenikov prebrati in razumeti in mi poiskati noter eno napako, bi me vi nekam poslali. Ker to je opravilo, ki vam lahko vzame, ne vem, celo življenje, pa ste lahko še vedno neuspešni. Ne? Se pravi, en meter matematičnih učbenikov, milijon vrstic kode prebrati in razumeti, vedeti, kaj počne do te mere, da lahko najdemo luknjo, ni variante. Upam, da se strinjate, ampak ni variante. There's no way in hell, da bo kdo to razumel. Zdaj pa vprašanje, če že z enim milijonom tak problem, ne, koliko pa mislite, da vi za vaše dnevno običajno življenje uporabite, koliko milijonov vrstic kode uporabite za to, da vaš računalnik sploh pržgete, da odprete browser, da mogoče odprete Microsoft Office, o kakšnih številkah bi se tukaj pogovarjal. Zdaj, za etalon, ne, bomo vzeli tole. Empire State Building, 450 metrov višine in seveda z našimi učbeniki bi prišli do 120 metrov višine samo za operacijski sistem, pa če imate Office, recimo, je to še dodatnih 100 metrov, če imate browser, je to še dodatnih 50 metrov,
če uporabljate Instagram, bo to še vsa koda na njihovih serverjih, njihovi operacijski sistemi. Skratka, lahko bi rekel, da je v eni taki kompleksni operaciji, kjer samo poskrolate po svojem feedu na Instagramu, noter 500 milijonov do 1000 do milijarde, se pravi vrstic kode, ki jo nihče ne razume. Se pravi, huge, huge problem. Zdaj, če mislite, da to ni problem, vam tukaj pokažem en primer napada, ki se je zgodil kakšen slab mesec nazaj. Ne? Sicer en raziskovalec je 35 tehnoloških firm, vključno z Microsoftom, Appleom, Shopifyem, Netflixom, Teslo in Uberjem pohekov. In kako je to naredil? Na zelo preprost in trivialen način, tako da bi nas lahko bilo vse sram. Ne? Ampak seveda bazira to na tem, da je software kompleksen. Če vi rabite za vaš za vašo spletno aplikacijo 200 milijonov vrstic kode, itak vi ne boste vseh teh 200 milijonov sami napisali. Ne? Vsak pameten razvijalec poišče dobre knjižnice, dobre produkte, dobre programe, programske pakete in jih uporabi. Ne? No in seveda tudi, če imate, kaj svem, karkoli že delate, mobilno aplikacijo, spletno aplikacijo, ni važno kaj, ne? Vedno boste uporabljali nekaj odprtokodnih knjižnic in razmislite pri sebi, če ste to že kdaj naredili, a ste zares naredili varnostni pregled odprtokodne knjižnice? Torej, kaj počne? To je kot prvo zelo težko ali pa celo nemogoče, ne? Ker bi vam to vzeli več časa, kot skoraj, kot da jo sami napišete. Ne? In seveda druga stvar, pogosto se zanašamo, ja, se to je open source, to bojo pa že razvijalci, če bo kakšna lukna, jo bo že nekdo zakrpal. Ampak nobeden se pa ne vpraša, kaj pa če ni lukne, pa bo nekdo novo naredil. No in točno to je naredil ta raziskovalc tukaj, ne? In sicer je podtaknil en modulček oziroma pet vrstic kode je podtaknil v popularen open source, v popularne knjižnice in teh pet njegovih vrstic je samo telefoniralo domov k njemu na server in reklo, čau, tukaj sem znotraj Facebooka, znotraj Apple, znotraj Microsofta, nekdo me je pognal. Ne, se pravi, čist etično v resnici. In se izkaže, da imajo ta podjetja vsa narejena avtomatske pipeline. Se pravi, avtomatske builde, avtomatske update library, avtomatske redeploye sistemov in da se ta koda avtomatsko, ko jo je puštil na GitHub, se je avtomatsko že naslednji dan stankala v vse ta podjetja. Še en tak primer, ki ste ga pa zagotov že slišali, Heartbleed, mislim, da 5 let nazaj, napad, ki je toliko zloglasen in popularen, da je celo svoj logotip dobil, tole krvaveče srce. Šlo je pa za luknjo oziroma težavo v OpenSSL-u. OpenSSL je odprtokodna knjižnica spet namenjena enkripciji prometa. Vsakič, ko uporabite HTTPS po domače, je nekje OpenSSL knjižnica v tem procesu. Skoraj vedno. No in mogoče najpomembnejši oziroma najbolj šokanten message tukaj je, da so to knjižnico uporabljali na Googlu, Cisku, na Appleu, na Amazonu, na Facebooku, Yahooju in Cloudflareu. Če bi se šteli, koliko ta podjetja zaslužijo in koliko so vredna na trgu, bi dobili nekaj tisoč milijard dolarjev. Vzeli so pa brezplačen software, ki ga je vzdrževal en človek, slabo plačan kot en študent, če se malo pohecamo. In seveda, ko se tukaj pojavlja luknja, oziroma, ko je to luknjo nekdo najdu, je bilo v trenutku ranljivih 500 tisoč spletnih mest. Zdaj tukaj boste rekli, ok, ne, sej, ampak zdaj je luknja zakrpana, a ni, seveda je, ne? Ampak vprašanje je nekaj drugega. Koliko takih luken še obstaja, pa jih ni še noben odkril? In zakaj bi jih?
Sej kdo pa je pri zdravi pameti, da bo zvečer bral milijone vrstic programske kode? Tako da ja, to je ena velika cokla, zakaj ne moramo dobro razumeti sistemov in če jih ne moramo dobro razumeti, jih tudi ne moramo dobro varovati. In še ena težava tukaj je, da seveda je za napadalca dost, če najde samo eno luknjo. Če pa vi sistem brante, morate pa vse luknje zapreti. Primerjajte to recimo takole, ko imamo tukaj analogijo z mravljami. Ne? A ste kdaj imeli kakšne mravlje doma? Recimo v kuhinji opaste mravlje. Kako se teh mravelj znebite? Dejansko, da se vi mravelj znebite, rabite zaštofati čisto vse luknje, skozi katere mravlje lahko pridejo. In če samo eno lukno pozabite, niste v bistvu nič naredili. Bojo mravlje zavohale, pač, aha, tukaj pa še frej, gremo tukaj not. In to je en velik problem, ki ga še otežuje kreativnost. Ne? Zakaj kreativnost? Razmišljanje zunaj okvirov, sem temu rekel. Če ste kdaj slišali za side channel attack, to so napade po stranski poti na nek način, bi lahko prevedli. Potem, če vi razmišljate, da morate svoj sistem dobro zaščititi, ne? Da morate svoja vhodna vrata narediti, da so okrepljena, da so dobre ključavnice, da je vse za zapahi, da je vse zelo robustno, 10 cm debelo, jekleno in tako naprej. Ne? In mislite, da ste potem varni, je to spet zmota. Zakaj? Lahko so vaša vrata neprebojna in 10 cm debela jeklena, pa imate pa okna odprta na stežaj, ki so pa iz navadnega stekla in vam lahko kdorkoli kamen not vrže in to je to, zadeva zaključena. No in pri sistemih, sploh pri kibernetski varnosti, side channel pomeni ne to, da greš skozi okno noter, če so vrata zaprta, seveda, ampak to, da uporabiš stvari, na katere zares ni noben pomislu. In tukaj imam ene par takih primerčkov. Recimo, da merite z wattmetrom, koliko računalnik porabi štroma. Ali pa čip, koliko porabi štroma. Ali pa, da vzamete štoparco in štopate, koliko časa trajajo procesi. Ali pa, da gledate, če kakšno sevanje se pojavi. Ne? Tempest napad je bil sploh znan po tem, da so od CRT monitorjev skozi steno poslušali v bistvu njihove elektromagnetne sevanje in rekonstruirali sliko nazaj, skozi steno. Ne? En tak napad je recimo, da v zadnjem času, da z mikrofonom poslušate tipkovnico in iz zvokov tipk ugotovite, kaj človek tipka. Ali pa celo iz akcelerometra ugotovite, kaj človek tipka. Torej napadi, ki nimajo veze z originalnimi jeklenimi vrati, ampak uporabljajo neko drugo stransko potko mimo vsega security-a. Da vam dam en tak primer, da ne bo toliko abstraktno, da bo mogoče bolj razumljivo. Recimo to, ko smo rekli, štopanje. Ne? Pogosto v softveru rabimo narediti nek comparison, ne? Primerjavo. Da je eno število in drugo število, a sta enaka, a nista. Ne? Ali pa string, ali pa karkoli. Predstavljajte si, da jaz primerjam, ko mi vi vpišete geslo, ne, uporabniške ime in geslo, bi jaz rad preveril, če se geslo ujema z tem, kar mora biti. Ne? In to pomeni, da moram narediti primerjavo dveh tekstov, dveh stringov. Ne? In zdaj seveda, na žalost ima večina programskih jezikov eno optimizacijo noter, ki jo lahko takoj vidimo. Tukaj dol, če pogledate, jaz imam pravo geslo in pol seveda moj poskus, ki sem ga vtipkal noter v okenček. Jaz bi rad ta dva stringa primerjal in seveda, ko napišem v mojem jeziku, ne,
pa naj si bo to zdaj C, C++, Java, Python, Ruby, Perl, PHP, karkoli, Node.js, JavaScript, vse. Katerkoli jezik vzamete, vsi jeziki imajo noter eno simple optimizacijo. In ta optimizacija je, takoj ko vidiš, da je razlika, lahko nehaš primerjati. Si že ugotovil, da nista enaka. Ne? Če se že prva črka razlikuje, potem smo takoj po eni črki ugotovili, aha, ok. Stringa sta drugačna, prišparali smo primerjavo ostalih stotih črk. Ne? No, ampak seveda, ravno ta optimizacija nam tukaj hod na robe. Zakaj? Poglejte, jaz imam zdaj tukaj zelo počasen računalnik za primer. Eno sekundo rabi za primerjati eno črko. Ne? In sem vtipkal G. In ta črka seveda tukaj je enaka. In bo trajala eno sekundo, da sistem primerja, če sta enaki. Druga črka E tudi enaka. Tretja črka S tudi enaka. Četrta črka ni več enaka. Kaj smo zdaj tukaj ugotovili? Primerjava enega znaka traja eno sekundo. Nam je naenkrat zdaj preverjene gesla vzelo 3 sekunde. Kaj lahko naredimo? Enostavno bi lahko četrto črko tok časa ugibali, da bi primerjava vzela 4 sekunde. In tako bi črko po črko podaljševal in štoparico, s preprosto štoparico, bi lahko shekal ta sistem. Zdaj v praksi to ni ena sekunda, ampak mogoče ena nanosekunda, ne? Ampak v končni fazi morate samo dovolj poskusov imeti, pa lahko statistično točno vidite, kje se ta vzorec pojavi. Ne? In problem tukaj je nekaj drugega. Problem tukaj je, da v sami kodi ni nobene napake. Vaša koda je zelo kratka, zelo lepa in popolnoma brez napak. Ampak je kljub temu ranljiva. Pa vi sploh ne veste, da je ranljiva. To je tukaj seveda. Neznane neznanke so največji problem v kibernetski varnosti. No in seveda za tak napad se treba se izredno potruditi, da se mu izognemo in zato moramo seveda prej vedeti, da ta napad obstaja in kako deluje. Ne? In za izogib temu napadu obstajajo posebne knjižnice za kriptografsko varno primerjavo, ki vzamejo vedno isto časa. Se pravi, da štopanjem ne morete nič ugotoviti. Tukaj še en tak primerček side channela. Spearphone je bil en poskus, ki so ga raziskovalci imeli. Ugotavljanje iz vibracij telefona, katere tipke ste vi natipali. Oziroma v tem primeru, iz vibracije akcelerometra, kaj se preko spikerja predvaja. Če se telefon trese zaradi zvoka predvajanega po zvočniku, potem bo akcelerometer te vibracije zajel. In pa seveda to, kar sem prej rekel, detekcija tipk na podlagi njihovih akustičnih fingerprintov. Vsaka tipka ima lahko čist mečken drugačen zvok, ne? In če bi vi zdaj zajel za 24 ur tipkanje od nekoga, bi lahko že na podlagi pogostosti črk, veste, da se črke A, E, I, O, U pojavijo večkrat kot ostale, ne? Imajo zelo pač dobro definirane distribucije, bi lahko točno že iz tega ugotovili, katera tipka je katera črka in seveda z mikrofonom kompromitirali tipkanje. Ampak ni vse v tehniki. Zdaj smo tehniko napadali, kot da je tehnika glaven problem in kompleksnost in take stvari. Internet, povezanost, software. Varnosti pa nažalost precej več kot samo tehnika.
V varnosti namreč ima pomembno vlogo tudi človek. In človek s svojimi napakami, vemo, da se je motiti človeško, omenili smo normalizacijo deviacij in pa dostop do znanja danes, s katerim lahko tudi na drugi strani napadalc se hitrejš uči. Če vam tukaj zdaj, če par teh zadev pogledamo, ne, recimo to, da je znanje danes dostopno vsem, temu učeno rečemo, da ekspertiza teče navzdol, ker pomeni po domače, da če danes top researcher nekje na svetu, pa ne si bo, da je to v NSA, ne, odkrije neko hudo luknjo, bo jutri to postal tema debate pri vseh univerzitetnih raziskovalcih in čez 2 tedna bo to na GitHubu zapakirano v lepo orodje, ki ga lahko vsak prvošolček uporablja. Tukaj imam en primer, recimo, mogoče kdo od vas pozna SQL Map, comprehensive orodje za iskanje SQL injectionov, v katerem je noter za več 100,000 inženirskih ur vloženega dela in znanja, kako se heka in uporablja SQL injection. In vi v bistvu, kar dobite na koncu, je samo programček, pri katerem skoraj nič drugega ne rečete kot start, pa vam vse sam naredi. Tale normalizacija deviacij je velik problem, seveda, zakaj? Zato, ker se ljudje navadimo, kaj je normalizacija deviacij. To je, če iz tele definicije izhajamo, počasen postopek, s katerim se ljudje navadimo na slabe prakse. Zakaj bi se pa navadili na slabe prakse? Enostavno. Zato, ker nimajo nobenih posledic. Ampak to je tako, kot če bi vam jaz dal revolver, v katerem je en metek noter, ne? In vi probate 3-krat pritisniti, ni posledic, sej to pa ni nič. To pa nič ne more biti. Ne? Zdaj, običajno seveda take debate okrog tega so bolj podobne revolverju z tisočimi praznimi slepimi naboji oziroma praznimi luknjami in enim nabojem. Tako da predvsej več časa traja, da se nekaj zgodi. Ampak tako kot pri ruski ruleti na koncu, ni vprašanje, ali se bo nekaj zgodilo, vprašanje je samo, kdaj se bo. A lahko pričakujemo čez en teden ali čez 10 let, da se bo nekaj zgodilo. Tako tukaj, ne vem, če bi zdaj šli čez te posamezne primere, recimo, kako je to v zdravstvu zelo dobro preštudirano področje. Zato, ker v zdravstvu do zdaj je bilo to, v zdravstvu je to že kar nekaj desetletij pomemben problem, ker ljudje že desetletja umirajo. V kibernetski varnosti pa šele zdaj začenjajo ljudje umirati. Ne? In smo kar naenkrat posvojili vse te njihove ugotovitve. Tako da recimo, zakaj do tega pride v računalništvu, v informatiki, do tega pride zato, ker bodi si misliš, da so pravila neumna, ali pa da si jih itak ti napisal in jih ne rabeš upoštevati, ker že veš, zakaj si jih napisal. Ne? Ali pa celo zato, da nekomu uslugo narediš. Tukaj imam par primerčkov, recimo. Recimo, da vam nekdo reče, da vi delate na, kaj svem, pri nekem internetnem ponudniku ali pa da imate v podjetju omrežje, omrežno opremo, nekdo mora to vzdrževati. In vas kolega prosi, da mu odprete en port in vi nimate nekega načina, da si to zapišete in mu odprete in potem pozabite. Potem reče, a mi lahko zrihtaš en strežnik in vam bo dal začasno geslo 123. In vam bo rekel, prosim, spremenite si geslo, ampak vi boste to pozabili. Ne? Potem imate lahko v podjetju ali pa v kjerkoli že v vaši inštituciji tudi dobre monitoring mehanizme, ki vam pa v vsakem takem primeru, da se nekaj zgodi, začnejo pošiljati e-maile. Ne? In vi si take e-maile lahko potem, če se jih naveličate,
rečete, oh, jaz dobim vsak dan 50 mailov, jaz bom to kar v spam dal. Ne? Skratka, kar naenkrat začnemo nalagati in nalagati slabo prakso na slabo prakso in na koncu seveda tukaj le nisem povedal za tale model švicarskega sira, ne? Gre za to, da se luknje pokrijejo enkrat. Ne? Da bo enkrat luknja v firewallu, ki je po pomoti odprt in geslo, ki je po pomoti samo 1, 2, 3 in alarm, ki je izklopljen, da ne bo nihče opazil vdora in vsi mehanizmi, ki jih imate, ste jih naluknjali in po pomoti slučajno se je zgodilo pač čista sreča, loterija, da so se te luknje zgodile na istem mestu. In bo napadalec samo za korakov čez. Ker ni nobene zaščite, niti enega lejerja zaščite ni. Ne? In pa seveda, ne, če smo že pri ljudeh, še en citat od Brusa Schneierja, da amaterji hekajo sisteme, profesionalci pa hekajo ljudi. In to je celo svoje področje v cyber securityju, ki se mu reče social engineering. Se pravi, kako shekat ljudi, brez da se dotakneš sploh kriptografije in firewallov in vsega. Ne rabiš nič od tega. Rabiš dvigen telefon in po telefonu prepričati nekoga, da si njegov prijatelj in da ti on izda vse skrivnosti. Če rabite kakšno literaturo, Kevin Mitnick je napisal par knjig na to temo. In tudi predvsej časa v zaporu preživel zaradi tega. In to je veliko lažje v resnici kot premagovanje tehničnih ovir. Tukaj imate en XKCD stripek, ne? Kako si tons cyber security, kako si ozaveščen ljudje predstavljajo kibernetsko varnost, da moraš imeti kriptirano, vse kriptirano, kriptirano z močnimi ključi in tako naprej. Na koncu pa je realnost to, da če vas bo nekdo pretepil s ključem z Francozom za $5, za €5, mu boste vi izdali vse skrivnosti samo zato, da vas bo pustil na miru. Se pravi, to je varianta socialnega inženiringa. Phishing, še ena varianta socialnega inženiringa, da poskušamo ljudi pretentati, naivne ljudi, ali pa ljudi, ki niso dovolj pozorni, ker te napadi so vedno boljši v resnici. Tako da dobite en email, ki zgleda legit, ampak ni. In bolj kot bo zgledal, recimo, da je to dejanski email od vaše banke, prej vas bo pretental in več ljudi bo pretental. Ne? Ljudje smo pa itak na spektru. Če imate Gaussa, ne? Ene ljudi spodno polovico Gaussa bo itak trivialno pretentat že z amaterskimi, nigerijskimi maili, z slabimi prevodi. Zgornjo polovico seveda se pa prav tako da pretentati z dobrimi poskusi in skrbno pripravljenimi maili. Tako da ja, ljudje in tehnika, dve pomembni nogi, ampak nista edini. Namreč ne smemo pozabiti, da vsi skupaj delujemo tudi v nekem ekonomskem ekosistemu in da imajo podjetja seveda morajo varnost in mehanizme varnostne najprej implementirati in to je drago. Potem morajo to prodati in hitro ugotovijo, da tega nihče noče kupiti, zato ker je varnost nevidna. Si ne vidiš varnega avta v primerjavi z nevarnim avtom. Varnosti se ne bo videl, ne, tako kot se vidijo spoileri. In seveda konkurenca tukaj, konkurenca, ki bo isti produkt kot vi launchala brez varnosti, hitreje, ceneje in vas totalno zbrisala z trga. Tukaj imam en tak primer, ki je pogosto debata v poslovnih krogih, ne? Da je varnost in cena, strošek sta v neki soodvisnosti. In ima ta krivulja ima nek optimum. Namreč vi lahko vložite v varnost, če hočete $100 milijonov ali pa evrov. Ne?
Ampak, a se splača vložiti 100 milijonov v varovanje nečesa, kar je vredno samo 1 evro? Itak boste rekli, da ne. Zakaj? Za varovanje 1 evra se splača vložiti na tanko 1 evro. Ali pa še manj. Ne? Torej, cena varnosti ne sme biti dražja od cene tega, kar varujemo. In seveda je precej takih primerov lahko najdete v literaturi. Recimo Sony je imel en tak primer z svojim PlayStation Networkom, ki je bil, imel je notri eno veliko luknjo in na koncu so, tako da so lahko delali account takeoverje, in na koncu so se pri njih usedli različni departmenti in so ocenili škodo. Škoda je bila nekaj slabega PR-a. Se pravi, nekaj škode je utrpel brand name zaradi te luknje. Ocenjeno, mislim, da je bilo to 5 milijonov dolarjev. Ne? Cena stroška inženirskega dela, da bi to luknjo popravili, je bila pa 10 milijonov. Ne? In seveda, takoj boste vedeli, kaj so na koncu naredili. Ignorirali so luknjo, ker se jim je splačalo. Tako da ja. Kdo bo zdaj tukaj nam pomagal ven iz te zagate? Uporabnik vleče v svojo stran, uporabnik hoče čim cenejši produkt. Varnost nam ni pomembna, dokler nam nekdo ne ukrade podatkov, zbriše diska, zakriptira diska in tako naprej. Ne? Zdaj, uporabniki si zatiskamo oči, da je varnost pomembna, dokler ni prepozno. Podjetja jemljajo te signale in seveda varnosti ne jemljajo resno. In jo ne implementirajo takrat, ko in tako korektno, kot bi jo moral, kdo nam lahko pomaga? Ena opcija je, da nam pomaga seveda regulativa. Zakonodaja, visoke kazni in obvezne stvari, obvezno izobraževanje, obvezni, tako ko imate tečaj za radioamaterja, bi mogli imeti tečaj tudi za, ne vem, operaterja kritičnih sistemov, strežnikov in tako naprej. Ne? In seveda regulativa lahko enostavno udari po žepu in reče, da se malomarna zaščita kritičnega produkta kaznuje z nekaj milijoni in se bodo podjetja takoj nehala hecati in takoj ugradila varnost že od prvega koraka naprej v temelje. Ne? In seveda to delno že poznamo. Danes ne morate več kupiti produkta na elektriko, ki ne bi imel CE oznake. In je vsem jasno, da če te ubije elektrika, zato, ker si kupil, ne vem, slab produkt, kdo je kriv? Vsem je jasno. Za produkt, ki ima pa slabo varnost, ki ima pasvorde prenaša v plain tekstu in spušča noter napadalce skozi vrata odprte na stežaj, ne, pa danes ni te odgovornosti. Druga seveda možnost, malo bolj taka, nažalost, Orwellovska je pa digitalni feudalizem. To je en izraz, ki se pojavlja zdaj v zadnjem času. Recimo zadnja scena tukaj je bila, da je Apple v zadnji verziji svojega operacijskega sistema zaprl čisto vse. In da so oni dejansko gospodar skoraj vsega, kar vi počnete na njihovem računalniku in dejansko gre vse, vsaka aplikacija, ki jo poženete, vse se pošlje na njihove serverje, da se preveri veljavnost teh notarskih žigov in tako naprej. In seveda tukaj se mi odrečemo lastništvu svojega računalnika. Dejansko zdaj računalnike in software samo še najemamo. Ne? In zna se zgoditi, da bodo podjetja, kot so Google, Apple, Microsoft, Facebook in Amazon, se pravi, tehnološki giganti, ki imajo tako več tisoč ljudi zaposlenih na področju kibernetske varnosti in ki te zadeve jemljajo resno, na koncu edino zatočišče pred kibernetskim kriminalom. To se zna zgoditi. Ok. Se pravi, toliko na kratko kot uvod. Ne? Jaz bi pa zdaj še v 2 minutah vam pokazal samo na parih slajdih, čim se pri nas še ukvarjamo.
To je s spremljanjem aktivnosti napadalcev. Zdaj, kako to zgleda, ne? Že 10 let nazaj smo en eksperiment postavili, kjer dejansko gledamo trafik na dark IP, se pravi na IP naslovih, kjer ni nikoli nič bilo. Ne? Zdaj, mi imamo svoj naslovni prostor in imamo tudi ogromno število IP-ov in nekaj od tega smo jih namenili temu eksperimentu, non-stop čekiramo, če kaj pride tja, kamor ne bi smelo priti noč. In kaj mislite? A pride kaj tja? Izkaže se, da pride full. Se pravi, pride tako, 1 milijon dogodkov na dan, cirka, danes. Se pravi, govorimo o statistike za zadnjih nekaj mesecev, je kar 50 milijonov na mesec. Pridejo od povsod, ne? Iz celega sveta, tukaj mi beležimo, iz katerih držav, kaj so značilnosti tega trafika, teh paketkov, poberemo vse flage ven, vse žige paketov, segmentov in tako naprej. In gledamo, kaj je popularno, kje se dogajajo port skeni, kaj bi ljudje radi. Ne? In statistika je strašljiva. Namreč, odkar to poganjamo, vidite, da je eksponentna rast prisotna. Se pravi, dejansko je tukaj le, nimam napisanih parametrov te krivulje, ampak vidite, da smo imeli leta 2011, smo imeli 160, 159 dogodkov na IP na dan. Zdaj pa to čez 6000 že v leto 2021. No in seveda, na podlagi tega ne, smo razmišljali, kaj bi pa te ljudje radi, ne, ker tukaj se na teh IP-jih se sploh ne odzivamo. To je samo poslušanje, nemo poslušanje, ker tukaj ni nič. Ne. To je kot, temu se reče, omrežni teleskop, ker samo posluša. To je tako, kot da imate en gromozanski senzor, ne, CCD, in sprejemate samo fotone beležte, ki priletijo noter in to je to. Nič ne oddajate, nič ne emitate. In iz teh fotonov se da ugotoviti tudi dosta advanced stvari, recimo eni fotoni pridejo, oziroma paketki pridejo kot backscatter, se pravi so odbit promet. Promet, ki prihaja iz pospufanih IP-ov, se pravi nekdo na svetu je naše IP-je ukradil kot identiteto in z njimi izvajal dost napade in potem ciljni sistemi odgovarjajo k nam, če si predstavljate. Ne? Tudi take stvari se da videti iz tega. No, ampak seveda 50% trafika je pa tukaj na honeypotih, oziroma ne na honeypotih, na telnetu in secure shellu in zato smo se mi odločili, da za ta dva sistema pa deployamo še posebej honeypote in smo naredili svoj network honeypotov, kjer tudi beležimo, od kje prihajajo napadi in tukaj tudi seveda celotne sešne beležimo, kaj ljudje tipkajo, kakšen malware prinesejo s sabo, kakšen malware potegnejo z neta, analiziramo potem tako seje kot malware in s temi podatki poskušamo napovedovati, a se pojavil kakšen nov botnet, a se pojavil kakšen nov tip napada, to klasificiramo, primerjamo in tako naprej. Tako da to je z moje strani za danes vse. Ene stvari smo šli malo hitrejš. Zdaj, če ima kdo kakšno vprašanje, seveda tukaj gor je moj email, mi lahko mirno napišete ali pa se javite, pa lahko potem še kaj predebatiramo. Sicer bi se vam pa zahvalil za pozornost tole popoldne in vam zaželil lep večer.